Spoštovani gledalci, lep pozdrav. Oglašam se neposredno v tretji program Televizije Slovenije. Tukaj v petem nadstropju Televizije Slovenije, oziroma v sejni sobi, je že vse pripravljeno na uradno slovesno otvoritev tretjega programa Televizije Slovenija. Preko kabelskih operaterjev, kabelskih sistemov in preko satelita nas sicer lahko spremljate že od 21. maja, ko smo pričeli s poskusnim podajanjem. TV103, oziroma tako imenovani parlamentarni kanal, prenaša seje Državnega zbora, seje nekaterih delovnih teles Državnega zbora, pripravljamo pa tudi povzetke nekaterih delovnih teles, primer komisij in odborov. Tukaj, kot že rečeno, v petem nadstropju vse pripravljeno, prišli so tudi gosti, predstavniki Državnega zbora in seveda predstavniki Televizije Slovenija. Pozdravljam gospoda Antona Kuzeja, generalnega direktorja Radio Televizije Slovenije, direktorja Televizije Slovenije, gospoda Možino, magistra Lovra Šturova, generalnega sekretarja Državnega zbora in ostale predstavnike Televizije Slovenije. Pozdravljam pa tudi predstavnika nekaterih poslanskih skupin in seveda novinarske kolege, ki so prišli spremljati tale slovesni dogodek. Začetek podajanja testnega programa, ki ga gledalci sicer lahko spremljajo od 21. aprila letos dalje, namreč pomeni, da javni zavod v celoti uresničuje določila zakona o RTV Slovenija, ki je začel veljati konec leta 2005. Skupna vrednost naložbe v projekt TV Slovenija 3 znaša 1 750 000 evrov, od tega delež naložb v državni zbor 350 000 evrov. V državnem zboru je RTV Slovenija postavila 2 TV režiji za prenašanje in snemanje sej Državnega zbora in delovnih teles. Na RTV Slovenija pa razširila produkcijske sisteme in postavila sklop za predvajanje tretjega televizijskega programa. Ob tem želim poudariti, da smo celoten projekt izpeljali relativno hitro. Po 4 mesecih pogajanj smo lani marca z Državnim zborom Republike Slovenije podpisali dogovor o medsebojnem sodelovanju pri vzpostavitvi posebnega nacionalnega televizijskega programa. V programski zasnovi novega programa smo, tako kot smo napovedali, upoštevali mednarodne in slovenske formalno-pravne okvire, še zlasti priporočila parlamentarne skupščine Sveta Evrope, saj bo program spoštoval pluralnost in pravično zastopanost različnih parlamentarnih skupin, pri čemer izhaja iz splošno sprejetih profesionalnih meril in novinarske etike. Brez dvoma TV Slovenija s tem dodaja zagotavljanju javne službe na področju obveščanja novo kvaliteto in novo vsebino. Tokrat pa pridobivamo nov kanal, ki medijsko posredništvo v osnovni funkciji spravlja na minimum. Slovenski javnosti omogočamo, da dogajanje v parlamentu spremlja tako kot dejansko je. Lahko rečemo, da bo redni gledalec parlamentarnega kanala dobil brezkompromisno pogled v delo zakonodajalca Državnega zbora. To je bila naloga, ki jo je RTV dobila z novim zakonom. In če malo parafraziramo uvodni stavek, ne le mediji, tudi parlament je ogledalo družbe in še toliko bolj njen demokratični predstavnik. Tudi njegovo delovanje lahko razganja, kaj je v slovenski družbi narobe. Na vsak način pa uvedba parlamentarnega kanala pomeni velik korak za slovensko družbo v celoti, ki bo zaradi nesprosnosti javnosti posledično prispeval k boljši informiranosti in dvigu demokratičnih standardov v naši državi.